na razplet in na zmago v skupnem seštevku tudi na koncu, ali pa se dogaja v tem tekmovanju, da odloča šele zaključek zadnjim delom. Ja, pokal šele na polovici. Mislim, da še prvih 10 tekmovalcev bo med 10, ampak o samem naslovu svetovnega prvaka se še pa ne da govoriti. Kot vidimo tudi iz prejšnje dirke, vodilni ga danes ni med prvimi 3, da pride do različnih. No, če bi človek tako gledal in opazoval, kaj počne tekmovalec številko 4, bi dejal, da dejansko vozi na končni seštevek, kajti mesto, ki ga na štartu doseže, je v vseh 2 dirkah in v 3. do tega trenutka lepo zadrževal. In to je potem v primerjavi s njegovimi tekmici v skupnem seštevku seveda tudi največ točk. Ja, vsekakor. Vrstni red po 12 minuti, praktično nespremenjen. Na 4. mestu štartno številko 4, vodilni v skupnem seštevku, švicarski tekmovalec Spiro Kasser. No, gledalci tu ob progi so seveda motokrosa vajeni, so disciplinirani, brez kakršnih koli težav je organizator pripeljal to dirko za svetovno prvenstvo do samega zaključka. Z zanimanjem pa spremljajo dirke tudi častni gosti tu na častni tribuni. Vidimo predsednika Slovenije, gospoda Kučana, ki z zanimanjem spremlja dirko v spremstvu ministra Kračuna in generalnega direktorja Petrola, gospoda Brenka. Vodilni nemški par si ne da odvzeti prednosti, ki jo imajo od samega začetka. Na 2. in 3. mestu sta Holandca in Britanca, vendar pa je vprašanje, ali bo dovolj moči, da bi se do konca britanski par lahko približal toliko Holandcema, da bi ju ogrozil na njenem 2. mestu. Tu na zaslonu Britanca Edwidge in Brace, tu pa vodilna, potem pa drugo uvrščena, holandski par, štartno številko 23, Van der Lagemat, Van der Wiel. Van der Lagemat je bil pred današnjo dirko na 7. mestu, skupaj z Avstrijcem Fusseneggerjem, ki je bil v današnjih prvih 2 nastopih uspešnejši od Holandca, vendar pa je v 3. dirki odstopil. Počasni posnetek skoka, glejte delo sovoznika, dirkača, tekmovalca, med samo dirko ne komunicirata med seboj, enostavno dela vsak svoje delo in se 100% zanese na svojega partnerja. Dobre 4 minute so še do konca druge vožnje. Na zaslonu pa vodilni par. Vidimo 2 kanala, posameznih zavojih. Tako bi dejal, da je notranji kanal za tisto vrsto motociklov, kjer je prikolica na levi strani, seveda v levem zavoju govorim, zunanji pa za prikolico na desni strani. Material, iz katerih so vozila sestavljena, je verjetno specialno kromolibdenovo jeklo. Tu verjetno aluminij ne bi zdržal velikih naporov. Pravim, da je verjetno material, z katerega so narejena vozila, jeklo, kromolibdenovo posebno jeklo, aluminij tu ali kevlar in podobne stvari, zaradi velikih obremenitev med skoki, med udarci ne bi zdržal teh obremenitev. Vsekakor.
No, kako pa je z pripravo motorjev, ali tudi tu slovijo posamezne delavnice, posamezni strokovnjaki, ki pripravljajo motorje, ali pa gre za tovarniško pripravljene agregate? Zdaj med odmorom sem se ravno bil na obisku pri samemu lastniku motorja Zabel. To je manjša nemška delavnica, ki pripravlja motorje. Bil sem že sam pri njih na obisku in to je delavnica z 10 ljudmi, katera razvija kompleten motor sama in ima kompletno tovarniško majhno ekipo tudi zraven na vsaki tekmi. Gre pa seveda za veliko zaljubljenost v ta šport. Vsekakor so to entuzijasti, ljudje, ki pač vložijo ves prosti čas v to. Ta sam lastnik Zabel, ta je svoje čase tekmoval v tem športu in je imel pač željo razviti svoj motor in danes letijo njegovi motorji na vseh tekmah v prikoličarju. Do konca še dobri 2 minuti. Vodilni nemški par se ne da motiti, drži 5 sekund prednosti pred holandskim parom Lagemat-Wild. Na 3. mestu pa sta Britanca Edrich in Bryce. Proga postaja vse težavnejša, tekmovalec je kontroliral nasprotnika za sabo. Tu vidimo odstop, štartna številka 14. Keren Hans Rudolf in Mark Turner, švicarski par. Vodilni par pa brez zadržka, medtem ko je sedaj nekaj sprememb v bližini 3. mesta. Štartno številko 18 ima britanski par minimalno prednost pred švicarskim parom štartno številko 4, Fuhrer-Kasser, in pa pred štartno številko 3, Lehner-Weber, prav tako švicarski par, ki ju danes v današnji dirki ni bilo kaj dosti videti, sedaj pa se ob koncu borita, da bi prišla bliže in morda vzela 3. mesto. Čas se izteka, tako da bosta kmalu odločilna le še zadnja 2 kroga. Nemški par vozi brez kakršnekoli napake. Kot kaže, se jima bo čas ravno prav izšel, da bosta odpeljala ob koncu ciljne ravnine v tem krogu, v katerem sta sedaj, samo še 2 kroga. Do ciljne ravnine še približno 5-6 sekund. Dvajset minut je izteklo. In vodilni par se počasi približuje ciljni ravnini, ki ju bo ločila od začetka zadnjih 2 krogov. No, sprememba na 3. mestu. Na 3. mestu ni več simpatičnega britanskega para, Edrich Bryce, ampak sta sedaj štartno številko 4, Fuhrer-Kasser, tekmovalca, ki sta vodilna v skupnem seštevku. Na zaslonu pa 4. uvrščena, prav tako švicarska tekmovalca, štartno številko 3, Lehner in Weber. Tu pa sta v ciljni ravnini sedaj nemška tekmovalca, ki ju do uspeha, do zmage v 3. dirki ločita le še 2 kroga. Na 3. mestu štartna številka 4, na 4. mestu štartna številka 3 in na 5. mestu štartna številka 18. Kot kaže, je britanskemu paru pošla moč, kajti v zadnjem krogu sta izgubila 2 mesti, padla sta iz 3. na 5. mesto. Vsekakor, ko tekmovalec nima več moči, mu pade psihična koncentracija in se pojavljajo napake in to je zdaj sam rezultat, da zdrsneš za 2 ali še več mest nazaj.
V takem trenutku je verjetno zelo pomembno, da se tekmovalec zave svoje realne sposobnosti in se umiri ter potem odpelje tisto, kar je sposoben, pa če je to 5. mesto, je še vedno bolje, kot pa da bi skušal doseči nemogoče in odstopiti. Ja, ker v takem trenutku se pojavljajo napake, ki se ponavadi končajo z samim padcem. Po časnem posnetku, ob koncu dirke, vodilni nemški par, Weniger-Peppinghaus. Tako bomo verjetno dobili danes 3 zmagovalce v 3 vožnjah. V skupnem seštevku pa se najbolje obeta švicarskemu paru Furrer-Kaser, 3. mesto v prvi vožnji, mislim, da so bili 4. v drugi vožnji, sedaj pa sta prav tako na 3. mestu. Še nekaj zavojev za vodilni nemški par in pa zadnji krog. Videli ste, kako jima je kazal član njune ekipe, da je do konca še en sam krog. Postavljen je popolnoma druge, kot pa v ciljni ravnini, na mestu, kjer se zdi tekmovalcema, da imata največ časa, da lahko v miru pogledata človeka, ki jo informira o dogajanjih na dirki. Tu na 5. mestu sedaj britanski par in ciljno ravnino vodilni nemški tekmovalec Weniger s sovoznikom Peppinghausom. Kaj bi lahko dejali za zaključek današnje prireditve? Do konca je še manj kot krog. Mislim, da je prireditev enkratno uspela. Pokazalo se je tudi, kdo je danes najmočnejši, da tudi ne pomeni samo vsake vožnji posebej zmagati. Če gledamo švicarsko ekipo, je z 3 solidnimi vožnjami. Mislim, da bo ji pripadala nagrada Maribora in s tem tudi še potrdili vodstvo na samem seštevku svetovnega prvenstva. Do svetovnega prvaka z lanske sezone letos ni, poslovil se je. To pomeni seveda za tiste, ki so lani ostali praznih rok, še toliko večjo spodbudo za boj za končni uspeh. No, vsekakor, ampak tudi vsako leto se pojavlja še perspektivnejša nova ekipa. Ali je pravilo, da tekmovalci v ta razred prihajajo iz kategorije posameznih solo motorjev? Ne, je redko kdaj zaslediti, kajti ne ujema se ni stvari, ki bi se ujemala z solo motokrosom. To je čist drugi način vožnje. Jaz sam lahko povem po mojih izkušnjah, ko sem se prvič sedel na ta motor, ko sem se pripeljal proti zavoju, sem spontano dal nogo dol. Popolnoma drugačna taktika. Čist drugi način in tudi ni zaslediti imen, ki so tekmovala v solo motokrosu v prikoličarji. Torej tudi tu velja za ozko specializacijo. Počasi pa se vse skupaj končuje. Do konca za vodilni nemški par Weniger-Peppinghaus še nekaj zadnjih metrov. Tu ju že s prostim očesom vidimo ščastne tribune, kako zginjata med brezami pobočja Radizl v Orehovi vasi in se približujeta zaključku. Sovoznik se že veseli. No, to se je velikokrat končalo drugače kot z uspehom, vendar pa je v tej kategoriji stvar nekoliko drugačna. Hitrosti so relativno majhne in prednost, ki jo imata sedaj nemška tekmovalca pred zasledovalcem, je dovolj velika, da se lahko tempo bistveno zmanjša. To bomo sedaj tudi videli na tem zadnjem skoku. Zmaga za nemški par in drugo mesto za Holandca. Na 3. mesto pa prihaja štartno številko 4, švicarski par, ki vodi v skupnem seštevku, Andreas Furrer in Adi Kaser. Na 4. mestu pa štartno številko 3, Andreas Lehner in v zaključku velike nagrade Slovenije v motokrosu za prikolice. Morda še zadnja misel. Kako bi lahko ocenili celotni današnji nastop?
in kje je mesto tega tekmovanja v prihodnjih letih. Ja, mislim, da je prireditev res zelo lepo uspela, to je tudi odziv samih gledalcev. Sam obžalujem to, da nismo mogla z mojim sotekmovalcem Majerom biti prisotna. Upam, da se še slična tekmovanja v naslednjih letih bodo ponavljala na naših tleh, kajti organizacija odgovarja temu in upam, da bova tudi midva takrat dobila še priložnost kazati, koliko zmoreva. No, gospod Vidiš, hvala lepa za vašo strokovno pomoč. Na zaslonu pa razvrstitev prve šesterice v tretji vožnji. Weniger Papenhaus sta osvojila prvo mesto, na drugem mestu holandski par štartno številko 23, Van de Lagemat in Van der Wiel. Po časnem posnetku pa analiza enega od zavojev ob koncu, ko se je sovoznik Papenhaus že veselil zmage in uspeha pred koncem današnje dirke. Vsekakor smo bili priča zanimivi prireditvi in marsikomu, ki si ni ogledal dirke, pa je bil morda namenjen